Hey, oh. Ah. Tako, si posto šalkadev. Ja, dobrodošli v novem videu in danes bom komentiral 10 vaših kanalov, tako da, ja, slušalke gor. Nažalost se ne svetijo, ker v bistvu svetijo se sam, če je v računalniku, ker, ja, vse ni važno. Ni važen. Važen je, da se mene dobro sliš, pa tako naprej, tako da, ja, bomo kar začeli s prvim kanalom, ki je bil izžreban, tako da, gremo. Okej, prvi kanal je Žan Perc, kot vidite, sem si malo pomanjšal facecam, da lahko lepo vidite celo sliko, in ja, najprej se lotimo glede imena. Ime mi je v bistvu všeč, normalno ime pa priimek, kot imam tudi jaz. Pol vidimo, kar me moti na kanalu je logo. Navaden Ž, pač v bistvu se imaš lahko Ž za logo, se pa če že lahko narediš malo bolj 3D ali pa kaj takega, pač se veš, bolj tak zanimiv logo. Drugač pa ime je v redu, tako da super. Najprej vsi naročite se na kanal. Tako, naročeni smo, damo zvončka na vse, da boste vedeli, kdaj bo objavil nov video. In ja, opis kanala špageti. Zanimivo. To je zanimivo. In zdaj video posnetki. Edini video je zaenkrat Brawl Stars z Janom. Ampak v bistvu, pač jaz sem v bistvu z njim tudi Fortnite že igral. Tako da, ja, je rekel, da bo pač, pač nisem čisto prepričan, ampak bo še snemal videe. Vse, kar potrebuje, je vaša pomoč, da dobi veliko subscriberjev, tako da mu pomagajte, da bo dobil veliko subov. Potem, Brawl Stars video, v bistvu tudi jaz igram Brawl Stars, je zanimiva igrica, tako da pejte si pogledati ta video, drugače pa bo videli še. Igra Fortnite, slišal sem tudi, da igra GTA, tako da upajmo, da bo tudi kakšen GTA video objavil. Tako da, ja, zdaj pa si najprej pojmo pogledati prvi video Brawl Starsa. Stop. To bomo dali od začetka. In resolucija je največ 720. 720 je v bistvu v redu, glede na to, da je Brawl Stars igrica za telefon. In koliko vidite, ima Leona in njegov prijatelj Spike, tu sta dva legendarja, tako da, ja, moramo, da dobro igra. Tako da, poglejmo si najprej video, kako je. Koliko vidite, se je znajdel in je dal od Vibra, da se lahko pogovarja s tem prijateljem. Kot sem opazil, v videu ne govori, ampak mogoče bo v drugih videih govoril, drugače pa se je dobro znajdel. In je dal eno musko čez, tako da ja, recimo, jaz tudi uživam v videih, v katerih je tako, da gledam gameplay igrice, vmes pa ena muska, da lahko lepo uživam, koliko sem opazil, malo šteka. Tako da, ja, kanal je odličen, tako da upajmo, da bo čim prej objavil še več videov, tako da se naročite, kliknite zvončko, da boste vedeli, kdaj bo objavil nov video, zdaj pa se lotimo še ostalih kanalov. Gremo! Naslednji kanal je Luka Horvat. Okej, v bistvu njega nisem izžrebal. On je v bistvu moj star sošolec, v bistvu je moj prijatelj. In on me je prosil, zato sem se odločil, da bom tudi njega omenil in pokomentiral njegov kanal. Tako da ja, se ne skrbite, če 10 sem jih izbral. Če vi ne boste omenjeni, brez skrbi, lahko ste v par dve, tako da je še možnost za tiste, ki ne boste, tako da, ja, še imate upanje. Zdaj pa pokomentirimo Lukov kanal, tako da, ja, ime mi je všeč, navadno ime pa prejme, kot sem povedal, da lahko vemo. 17 subscriberjev, hitro se naročite in kliknite zvončka, da boste vedeli, kdaj bo objavil nov video. Pol slikca kanala, to je tisto, kar sem prej govoril po Ržan Percu. Ja, logo v redu, pač recimo okrajšava svojega imena LHRC, torej Luka Horvat Rubik's Cube, če sklepamo glede na to, da objavlja Rubik's Cube, kako se jih sestavlja.
In ja, logo mi je ful všeč, lepo pač bele ozadje, pol modra barva, ki se je lepo vid, lepo izstopa, 3D, tako da super, pa okrajšave še bolje. Tako da ja, zdaj pa njegovi videi, torej Rubik's Cube. To, te kocke je kar težko sestavljati, sam vem, ker jo imam doma in je dobesedno ne znam sestaviti, ampak z njegovo pomočjo sem jo lahko sestavim in tudi vi se lahko naučite sestaviti vse vrste Rubik kock, recimo tle imamo to posebno, tle imamo to v obliki piramide, upsi, dupsi, v obliki piramide, tle imamo 2x2 kocko, tle pa navadna 3x3x3 kocko, tako da ja, če vas zanima, si pejte pogledat njegov kanal, se naročite, kliknite zvončka, polajkite video, zdaj pa poglejmo. No, kot slišite, v videu govori. Video je dolg 14 minut, tako da lepo pokaže vse, kako se sestavi kocko. Ni prehiter, tako da boste lahko spremljali postopke. Slika je super, tako da ja, bom kar takole. Tako da ja, v tem videu nimam nič kaj več pripomenut. Kanal je super, tako da se naročite na njegov kanal in pogledajte njegove videoposnetke. Zdaj pa se vrnemo na naslednje kanale. Naslednji kanal je Marcel, spodnja črtica, TTV. Okej, kaj lahko povemo o tem kanalu? Zaenkrat ima 148 subov, hitro se naročite nanj in kliknite zvončka vse, da boste vedeli, kdaj bo objavil nov video. Potem, izbira slikce kanala mi je všeč, ker recimo, koliko vidite, mu je všeč tema GTA 5, zato si je tudi dal Michaela iz GTA-ja. Tako da upajmo, da snema tudi kaj GTA. Gremo kar na videoposnetke in si pogledamo recimo, kakšne ima kaj posnetke. Ja, trenutno vidimo Fortnite in trailer od It Chapter 2. Okej, glede trailerja sem tole, magnetke sem vzel, da sem malo igral. Glede trailerja lahko takole povem, ja, trailerjev lahko zdajle, če še niste gledali It Chapter 2, pač v bistvu neke vrste bi ga želel, ampak če ne veste, kaj se kaj dogaja, lahko pogledate trailer, ampak ja, film je tako že kakšno leto star, zato pač trailer ni več toliko popularen, ampak vseeno snema tudi igrice, kot lahko vidite, Fortnite, GTA še ni, upajmo, da ga bo tudi kaj posnel, glede na to, da ima slikco kanala. Ampak vseeno, koliko vidite, ja, snema montaže. Pač vsaj prvi video Fortnite montage. Recimo, poglejmo si prvi Fortnite montage, a ne. Movie Maker. Na, čez sredino zaslona. Okej, 1800p-jev. Slikca je v redu. Sam, če že editaš, prosim, editi z drugim programom. Ker tale Movie Maker na sredini pač je moteč. Ja, mogoče je pol v drugem videu tole zrihtal. Ja, vidite, da je zrihtal, superca. Tudi eno musko je dal zraven, torej ne govori, ampak je dal eno musko. Samo tle je pa pol problem slikca, jo, vedno nam nekaj ponagaja. Je malo megleno, ampak vseeno, koliko vidite, se trud s videom, če kaj ni v redu na videu, takoj v naslednjem popravil, tako da se trud z YouTubeom. Tako da ja, kot vidite, je res dober v Fortniteu. In na zadnji video je bil, kako igra z gledalci, tako da veste, da tudi z gledalci igra, tako da mogoče pač mene velikokrat invitate, lahko boste tudi z njim igrali. Boste lahko tudi z njim igrali kakšen Fortnite, če pač bo hotel, seveda. Lahko mu pod komentarje vprašate pa tako naprej. Je kar pro, koliko ste videli tole bildanje. In ja, kanal je super, vse kar more popraviti je slikca, pa da se ne bo videl watermarka čez cel ekran. Mogoče kje v kotu, koliko pri meni, sam pač watermarkov se probite izogibati, jaz ga ne morem še odstraniti, ampak nekega dne bo ta watermark šel stran. In edited by China. Ja, gremo pogledat še ostale kanale, kaj se kaj godi. Naslednji kanal, Not Cookie, torej Not
Kuk ena e, torej kuki, pač, če ste razumeli. In ja, najprej slikca mi je zelo všeč, pač piškotek, v piškotku C, kao okrešava za kuki, pa pa še od spodaj napisan kuki. Ja, tako da slikca mi je všeč, slikca mi je ful všeč. Pol imamo tlele profesionalen odzadje, torej od neke igrce, pač, kako vidimo, pištola. Malo modro od spodi, sivkasto od zgori, pol imamo na sredini, pač, mislim, da njegovo ime v igrci ali njegovo ime, Timi, torej, se mi zdi. Pol imamo na desni TikTok, na levi imamo Instagram, tako da lahko greste se to počekirat, ampak zdaj nas zanimajo njegov kanal. Aja, pa v tem kanalu na žalost še ni video posnetkov, ampak je pa napisal, da bo začel snemati GTA roleplay. Tako da, ja, more samo nabrati par subov in bo začel snemati, upajmo, da čim prej. Drugače bomo tlele chilling stream, pred 2 mesecema, ampak moramo počakati, da začne. Tako da ja, subite se nanga, da bo čim prej dobil veliko subscriberjev in da bo čim prej začel tudi snemati več videoposnetkov. Tako da ja, več ko bo videov, več bo subscriberjev in tako naprej. A ja, pa nam takole povem, ko boste šli gledat njihove kanale, vam ni treba pisati njihovega imena pa tako naprej. Greste samo pod moj video, pod link, na link kliknete in bojo od spodaj linke od vseh 10 kanalov in greste. Bojo pa razvrščeni od prvega do zadnjega linka, tako da, če vas zanima 3. kanal, kliknite na 3. link in si ga pogledate. Zdaj pa pojmo na 4. kanal. Slednji kanal, top bas, 105 naročnikov, lahko prije še dlje, koliko sem rekel, stisnite subscribe, ne pozabite klikniti zvončka, da boste vedeli, kdaj bo objavil naslednji video. In ja, kot prvo, slikca mi je všeč, ime je tudi super. Vse, kar rab zrihtati, je sam še background. Drugače mi je pa vse ostalo všeč. Pol tlele imamo pa njegove videe. Torej, prvi video, kako si zloadati Lucky Patcher. Če ne veste, Lucky Patcher je hackerska aplikacija. Torej, kako si zhackati kakšno igrco. Jaz sem recimo, ko sem bil mlajši, sem uporabljal to aplikacijo, pa sem si hackal. Kaj pa vem, kakšne take igrce. Pol imamo, kako si zaston zloadat Minecraft 100% zaston. Ja, tudi jaz sem objavil ta video, ampak si lahko greste tudi na njegov kanal pogledat, kakšno verzijo pa tako naprej pa on prodaja. V bistvu je zaston, mislim, ponuja, pokaže. Drugače pa od zdaj naprej pa snema tele Buzz Boosted pa tako naprej, koliko ste opazili zadnje 3 videi, tako da si pejmo kar pogledat tegale. Zanimivo. To je pa muska, pač v bistvu tako. Ja, super. Okej, ne vem za vas, ampak jaz, ko igram kakšne igrce, recimo Fortnite ali pa kaj takega, si prižgem kakšno musko, pa jo poslušam med tem, ko igram. In ta je ena od onih, ki jih res dobro za poslušati, tako da vmes med igranjem si lahko tole prižgete pa poslušate. In če vas zanima, kakšne vse muzike objavlja še naprej in jih še bo, se naročite na kanal in si poglejte in poslušajte vse, kar ima, tako da, ja, brez pripomb. Jaz bom tole poslušal med tem, ko bom kakšno igrco igral, tako da, ja, hvala. Zdaj pa grem pogledat 6. kanal, tale je bil 5., sem še na prejšnjem zmotu, tako da ja, zdaj je 6. kanal in tako da ja, smo že na polovici. Okej. Nasleden kanal je TP Bottles, ne vem, če sem pravilno prebral. In ja, glede na to, da snema Fortnite, poglejmo si videe, tako. Fortnite, super. Slikca njegovega kanala mi je v bistvu dosti všeč. Glede na to, da snema Fortnite, je slikca povezana s temo, ki jo snema. Tako da, super. Ima 55 naročnikov. Ampak z vašo pomočjo lahko pride do 100, tako da se hitro naročite na njegov kanal in kliknite
Čak malo, kopaj to. O ne. Ja, če gledaš tole, se opravičujem, ampak na tvojemu kanalu se ne da klikniti zvončka in je lahko sam na off. Verjetno si to ti naštimal. Tole odštimi, da bomo lahko vedeli, kdaj boš objavil naslednji video. Tako da to me edin mot na tvojemu kanalu, tale zvonček, drugače pa vse super, pač v bistvu slikce, koliko sem opazil, delaš odlične, pač ne vem, pa si jih iz Google pobral, ampak ja, dejansko slika je super. Zdaj pa ja, naslov Fortnite zlo, pa Fortnite destroy bot. In ja, mene zanima tale video, kako boš bota destroyil, tako da poglejmo si njegov. Eden od tistih, ki pač v videu ne govorijo, ampak dajo muziko, tako da to mi je všeč. 3-minutni video ni predolg. Gledamo, kako je igra proti, ne vem, svojemu prijatelju ali nekomu. Dal je muziko, da vidimo in da poslušamo medtem, ko igra on igrico. Ja, 480p-jev. Upajmo, da bo slika v redu. Zdaj bomo malo počakali, da se zbere. Ja, slika. Dosti v redu je. Ja, mogoče bi jo lahko sam še malo poboljšal, drugače pa je slikca dokaj v redu. Vidimo, da dobro igraš. Tako da ja, lahko greš na njegov kanal tudi vprašati, če bi on kaj z vami igral. Pač jaz tega ne morem vedeti, ker ga ne poznam, pa tako naprej. Lahko ga vprašate, mogoče bo šel z vami igrati. Tako da ja, drugače pa nimam pripomb po njegovem kanalu. Edino zvonček popravil, drugače pa vse super. Tako da, ja, upam, da ni muzika preglasna, da se me je zdaj le v redu slišal. Tako da, ja, gremo pogledat sedmi kanal. Okej, okay, naslednji kanal, kul, Sadek. In ja, ima 65 naročnikov. Naročite se, kliknite zvončka, da boste vedeli, kdaj bo objavljen naslednji video. To je nujno. Magnet mi je padel. In ja, kar se tiče slikce. Slikca mi je dokaj všeč, od zgoraj je še nad slikco napisal Cool Sadek, torej da njegovo ime kanala. In ja, naslov kanala je dokaj v redu. Edin pač za slovenske kanale je meni v bistvu ljubše, da imajo pač tak naslov, da seveda so slovenski. Drugač pa ja, saj tudi po naslovih vemo, da si Slovenc, da snema slovenske videe, tako da gremo zdaj pogledat še na glavno temo vsakega YouTube kanala in to so videoposnetki. Torej, gremo vžgat stream, da vidimo event. Dokaj zanimivi naslovi. Torej, koliko ste opazali, je streamer. Aha, tudi GTA 5 snema. Tako da, ja, pri njemu lahko gledate Fortnite, GTA 5, torej dve odlični igrici. Tako da, ja, brez pripomb. Tako da, ja, tlele vidite Fortnite pa GTA. Pol imamo tle še Rocket League in tako naprej. Če hočete videti, kakšne igrice še vse snema, kako jih igra, pa tako naprej, si pogledajte njegov kanal. Pol, recimo, gremo pogledati tale GTA 5 poskus kraje reaktivca. Tale video me zanima. Torej, v videu govori seveda bolj potiho, ampak verjetno pač pri vam bolj glasneje govori, kot le še jaz govorim zraven, veš, pa se mene bolj stiš, kot kan njega, drugač govori v videu, to je. Slika je 1080, torej lepa slikca. In v tem videu bo poskusil ukrasti reaktivca. Torej, vsi vemo, kaj je reaktivec. Ampak ja, vsebine bom izdajal. Če hočete vedeti, a mu je uspelo ukrasti reaktivca ali ne, pejte na njegov kanal in si poglejte, subscribe-ite, klikate zvonček in si poglejte, a mu je uspelo ukrasti reaktivca ali ne. Tako da, gremo pogledat zdaj še ostale kanale. Naslednji kanal je Pies by Cake. Okej, okay, prvo, kar moram povedati o tem kanalu je, da mi je zelo všeč slikca kanala, torej Kaktus Mucka. Ja, dokaj zanimivo in hecna slikca. Tako da ja, zdaj, vaša naloga je, da se naročite na ta kanal,
kliknete zvonček, da boste vedeli, kdaj bom naslednji video. Tvoja naloga pa je, da pač urediš tale background, pač to ne glih tok nujen, ampak vsem bi bilo dosti lepše na kanalu, če bi to tudi malo uredil. Drugač pa ja, gremo si pogledat njegove videoposnetke in ja, Call of Duty zmaga, torej igra Call of Duty Mobile. Call of Duty je res tudi ena mojih najljubših igric. V bistvu jaz špilam Call of Duty Black Ops 3, tudi Call of Duty Mobile, ampak zdaj sem spet, ne vem zakva, začel igrati Call of Duty Black Ops 3. In če vas zanima kakšen video od online ali pa od zombijev, mi napišite pod komentarje. Jaz bi z veseljem posnel video, ampak ja, gremo zdaj pogledati raj njegov kanal, ker je to tema. Pol tlele, Noa Musaka, to dobi, ne vem kva je to. Pol še en stream Call of Duty-ja, torej je tudi streamer, streama, koliko tlele vidimo Minecraft. Pa ja, na dost vaših kanalih, pač na nekaterih kanalih sem tudi opazil, da ne znate dati slikce videa. Tako da ja, bom na koncu pokazal tudi sliko, kako se naštima sliko videa. Za tiste, ki ne znate, da boste vedeli. Tako da ja, pol imamo tlele spet Minecraft snema in tale slika je zanimiva. Tako da ja, gremo si pogledati tale video, ker to me toliko zanima, da je res obvestilo. No ja, v tem videu pove neke novice, kolikor vidim si je zdajle spremenil ime. In ja, kot ste opazili, govori v videu in tlele je, smo glih slišali, da je našteval cilje, da bo nekaj naredil, če dobi ali 100 naročnikov, ali 100 lajkov, ali pa 200 ogledov. Tako da, z vašo pomočjo lahko prileze do 100-ih subscriberjev, tako da se naročite na njegov kanal in mu pomagajte priti do njegovega cilja. Potem pogledajte si tale video, da bo dobil tistih 200 ogledov in super bi bilo, če bi tudi polajkali njegov kanal. Tako da, ja, kanal je v redu, v tem videu pač objavlja novice kanala, zna tudi slikce dati, kot sem zdaj le opazil, pač če je znal to slikco, pol zna tudi na ostale videe dajati slike. Tako da, ja, ve par stvari, ve stvari v YouTubu, tako da, ja, snema Minecraft, Call of Duty in ja, naročite se na njegov kanal in si poglejmo še ostale kanale, ki jih bom danes omenil, a ne? Okej, naslednji kanal je Dan Gaming 2009 in ja, ime dokaj v redu, v bistvu ta letnica 2009, ne vem, a je to njegov datum rojstva ali mu je pač všeč ta številka, ne vem, ampak ja, kar v redu. Pol, tale logo kanala. Ta logo mi je všeč, odličen logo. Ne vem, a si ga sam naredil ali si ga izgooglal, pa si ga malo predelal. Ne vem, to ni moja stvar. Logo mi je v bistvu všeč, tudi background tale avto odzadi, dokaj dobra izbira, tako da to mi je všeč. Zdaj se hitro naročite na njegov kanal, se veste, vsi linki od kanalov so v opisu in kliknite zvonček. In ja, tukaj vidimo, snema Fortnite. Nazadnje je objavil pred enim mesecem. Tako da, če hočete, da spet začne objavljati, se naročite na njegov kanal in pišite, naj še snema. Lej, jaz vam takole povem vsi. Vsi, ki snemate, recimo jaz sem bil tako nekaj časa nazaj, recimo sem imel jaz še, prav spomnim se, kako sem imel 60 subscriberjev in ja, v bistvu, kakšno leto nazaj sem imel še manj. Ampak ja, sem snemal to, kar mi je všeč, delal to, kar mi je všeč in v tem, v čemer sem dokaj dober. Nisem glih, ne vem koliko, ampak sem. In sem to snemal in ja, čeprav sem imel toliko malo subov, sem vseeno snemal za zabavo. In končno mi je enkrat uspelo, tako da ne obupati, to je vse, kar vam lahko dam na svet. Tako da, ja, zdaj pa poglejmo. Tukaj vidimo več Fortnite, čak bom dal kar na video posnetke, da bomo videli vse njegove videe, ki ima.
Tuda ja većinom snima Fortnite, igramo še Truck Simulator. Te igrice ne poznam glih, ampak vsem. Aha, vidimo tudi GTA 5, tako da snema tudi GTA 5. Igramo GTA 5 23 minut, torej malo daljši video. Tako da, ja, snema Fortnite, GTA in verjetno še kakšno zanimivo igrico. Tako da si pejte na njegov kanal pogledat. Zdaj pa mislim, vsaj mislim, nisem prepričan, da nas čaka še zadnji kanal. Zadnji kanal. Slušalke gor. Tako. Clips if X. Ne vem, če sem pravilno prebral naslov, ampak ja, background v redu, koliko vidite tlele, kontroler in v sredini mal tak barven krog z njegovim imenom kanala na sredini, kar je odlično. Potem imamo tukaj slikce kanala je ista, tako da dokaj v redu. Njegovo ime, ja, malo zapleteno, ampak vseeno bolj tako gamersko ime, če lahko tako rečem. Tako da super, zdaj se naročite na njegov kanal, kliknite zvončka in ja. Zaenkrat ima 75 subov, ampak z vašo pomočjo lahko zraste na 100. Tako da gremo se hitro naročiti. Zdaj pa poglejmo še njegove videoposnetke. Torej, igra Warzone, torej Call of Duty Warzone, to je res odlična igrica. Tudi jaz bi jo snemal, ampak pač glede na to, da piše, da je zastonj, lahko igram zastonj samo trening. Če hočem pa celo igrico, jo moram pa kupiti. Tako da, ja. Tako da ja, on snema streama Warzone. Tako da je tudi streamer, pol igra Fortnite, ko pač v bistvu večina vas igra Fortnite. Tako da ja, vidim, da vam je Fortnite kar všeč, tako da ja, si lahko pogledate, kako gre različnim igralcem Fortnite. Torej, za enkrat vidimo, da igra Warzone in Fortnite. Tako da dve odlični igrici. Tlele je njegov intro in seveda tudi Minecraft in še tako naprej. Tako da snema odlične igrice. Tako da, ja, naročite se na njegov kanal, zdaj pa še zadnje, kar nas čaka, in to je seveda, kot sem na koncu videa obljubil, da vam bom pokazal, kako se naredi sliko kanala, pač kako jo uploadati, tiste, ki ne veste. Rabite imeti YouTube studio in na YouTube studiu tlele vidite svoje videe. Recimo, kaj pa vem, hočem iti na tale video in tlele bom premaknil facecam. Date tale svinčnik, kliknete in date pač spet svinčnik in potem spremeni, date tlele, ki piše spremeni in pol, če še niste, se boste mogli loginat in ko se loginate, pač boste lahko dali sliko po svoji izbiri in snemali boste lahko tudi videe, ki so daljši od 15 minut. Tako da ja, to bo v bistvu to za ta video, ampak preden ga končamo, moram še nekaj povedati. Imam nek cilj in v bistvu do 26. hočem zbrati 3 urje naročnikov in z vašo pomočjo mi lahko to tudi uspe. Seveda, ja, kaj sledi? Če do 26. zberem toliko naročnikov, bom posnel svoj prvi vlog in to se, kako grem, če bo šlo vse po načrtu, kako grem v Nemčijo. Seveda ne bom snemal cele 6-urne poti, ampak tako, po postankih, kakšne zabavne dele, bo tudi moj polbrettaj v Nemčiji in bomo kaj skupaj zanimivega posnel. In če hočete videti moj prvi vlog, moramo priti do 3 urje naročnikov. Ali pa pač vsaj do 2700, 2800, nekaj tacga. Tako da ja, jaz bi bil res vesel, če bi nam to uspelo. Drugač pa ja, hvala za vse, ki me podpirate in ki se naročite na moj kanal. Tako da ja, to je vse za ta video, ne pozabite lajkat in se subscribat in se vidimo v naslednjem videu. Nasvidenje.